Jo, rev, pozdravljeni, dobrodošli v tretji epizodi Beat Session. Danes z vami Admir, a.k.a. Bajro. Delali bomo bite, v bistvu naredili bomo en bit v čim krajšem možnem času. Uporabljali bomo seveda tehniko samplanja, s pomočjo programa Ableton Live. Oprema, ki jo uporabljam, je Akai MPD32. To je MIDI naprava, s katero lahko upravljam različne kontrole in stvari v znotraj programa Ableton Live. Pa mogoče bomo kar začeli z današnjim samplom. In današnji sample je, dame in gospodje, Vojčić Karolak, goodbye. Znači, gremo poslušati, da vidimo, s čem lahko ustvarjamo sploh. Znači, bomo uporabili kar program, v bistvu inštrument Simpler. Z Simplerjem lahko na enostaven način razrežemo celoten komad na različne parte in s pomočjo naprave Akai MPD32 upravljamo te določene kate, točke znotraj, katere nastavimo slice in s tem poljem ustvarimo lahko čisto novo melodijo. Čisto enostavno je v Abletonu, greš pod Instruments, vtipkaš v zgornjem levem kotu, imaš Search bar, v katerega vtipkaš Simpler in enostavno Simpler klikneš, da držiš in potegneš v nov kanal. Ko imaš enkrat Simpler odprt, lahko vzameš sample in ga tudi enostavno dropaš znotraj. Ko imamo sample enkrat znotraj Simplerja, lahko imamo v levem skodu spodi različne načine uporabe. Jaz naraj uporabljam slice. Slice mi omogoča... Ja. Slice mi omogoča, da ročno razrežem celotni komacije, naredim različne parte in pol lahko z napravo uporabljam te parte in jih tudi lahko obdelam na različne načine. Gremo malo pogledati, kaj dogaja. Not repeat, full level. Dal bomo da slice by beat. Ok, bomo malo podaljšali to. Pogledati malo naprej, pa dogaja.
če gremo probati eno melodijo narediti. Bom probal en loop sestaviti z tega, kar imamo.
pa mi najprej bobne danes zaigrali. Hm?